Danes popovdne je papež Frančišek obiskal obiskovalce in stanovalce regionalnega centra svetega Aleksija, Marijete Savojske za slepe, mesta Rim. Zavod, ki se na začetku imenoval Krištof Kolumb, izvaja dejavnosti družbenega vključevanja slepih in slabovidnih. S tem obiskom je papež Frančišek želel nadaljevati prakso tako imenovanih petkov usmiljenja, s katerimi je opravljal duhovna in telesna dela usmiljenja do tistih, ki živijo v stanju telesne in družbene izključenosti. Med današnjim obiskom se je papež Frančišek srečal z obiskovalci te ustanove, z osebami, s prizadetimi čuti, povezanimi z vidom, torej slepimi od rojstva ali ki so izgubili vid zaradi težkih bolezni, ter s takimi, ki imajo okvaro večjih čutov. Med njimi je okoli 50 otrok, ki prihajajo v center po posebno formacijo, ki jim potem pomaga pri vsakdanjih preprostih dejanjih. V zavodu pa sicer stanuje 37 ostarelih in odraslih.